Na novinarski konferenci je Emil Mesarič, predsednik brodarskega društva Ranca Ptuj, vse skupaj strnil z naslednjimi besedami. Obujanje brodarjenja in čolnarjenja po reki Dravi bil razlog, da se je pred 40 leti nekaj posameznikov pod vodstvom prvega predsednika Marjana Berliča odločilo ustanoviti brodarsko društvo Ptuj. Novo tisočletje je prineslo še večjo priljubljenost vodnih športov in s tem tudi vidnejše rezultate, ki so opaznejši celo v mednarodnem prostoru. Leta 2003 prične brodarsko društvo Ranca Ptuj razmišljati še o potencialu izrabe prostora v turistične namene. Obiskovalci lahko tako danes na popularnem Ptujskem morju doživijo vožnjo s turistično ladjo Čigra, se izposojajo kanuje, jadrnice, motorne čovne, za adrenalinske navdušence je tukaj Wake Park, ob vodnih površinah pa seveda odbojka na Mivki. Ker so se s pomočjo dravskih elektrarn uredile tudi brežine, leti nudijo varno površino za sprehod, tek, kolesarjenje ali kakršnokoli drugo obliko rekreacije. Bar Ranca pa je v teh letih postal sinonim za kvalitetno preživljanje prostega časa, druženj in seveda zabave, ki ob edinstveni vodni površini v Sloveniji na idilični lokaciji traja dolgo noč. Dogodkov za vse športa in zabave željne obiskovalce iz Ptuja in drugod tako ne bo manjkalo. Tradicionalno bomo skupaj vstopili v 1. maj s kresovanjem na vodi že nocoj, športnemu 1. maja pa sledi družabni dogodek Swing pod zvezdami. Ne bodo manjkale tudi športne prireditve, kot so Ptujčanka jadralni match race, maraton v kajak sprintu, turnir trojk v dvojki na Mivki, državno prvenstvo v kajakih in kanujih na mirnih vodah in še bi lahko naštevali. Izpostaviti velja, da bodo letos prvič organizirali tudi zaključek šole za srednje šolce, srečanje starodobnih vozil, rdečo noč, večere bodo popestrili s potopisnimi predavanji. Skupaj z društvom Arsana in Art Stays bodo v času poletnega festivala poskrbili še za ljubitelje vrhunske sodobne umetnosti. Sezono na Ptujskem morju pa bodo zaključili z družabnimi dogodki, kjer bodo počastili 40 let nepozabne zgodbe Ptujskega jezera. Dan odprtih vrat termalnega parka je v bazene privabil najpogumnejše plavalce. Prvi kopalni dan letošnje sezone so v termah Ptuj popestrili z glasbo, vodno aerobiko, vaterpolom in drugimi športnimi aktivnostmi, ki so bile uvertura prihajajočim poletnim dogodkom. Od danes naprej se bo potem začelo odvijati mnogo dogodkov. Začeli bomo že maja, bomo imeli prvo rok partizane, potem bomo imeli v juniju družinski dan, kar pomeni, da bojo povabljene vse družine. Za eno vstopnico bo lahko cela družina vstopila v termalni park. Potem, ko pa se bo sezona res na veliko odprla, bomo pa imeli gade, modrijane, tabuje, potem bomo imeli tudi zaključek šole, potem adijo poletje, v glavnem polno vsega se bo vrstilo cel čas. Obiskovalci se bodo ves čas lahko zabavali na toboganih in v družbi animatorjev obisk bazena doživeli še bolj razborljivo in zanimivo. Zraven tega, da bomo imeli zelo veliko animacije, tako za otroke, kot tudi druge športne aktivnosti v vodi in izven vode. Terme Ptuj bodo v času poletja prizorišče mnogih drugih športnih in družabnih dogodkov. 15. junija, 4. večernega teka čez Ptujski grad, med 24. in 26. junijem pa srečanja Golding Slovenija. V pričakovanju poletja in kopanja pa ostane le še upanje na čim več sonca in prijetne temperature. Sedemindvajsetega aprila je tako pred upravno stavbo Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož na Prešernovi ulici potekala prireditev s kulturnim programom, v katerem so nastopili pihalni orkester Ptuj pod vodstvom Fredija Simoniča in člani DPD Svoboda Ptuj. Slavnostna govornica je bila letos direktorica zgodovinskega arhiva na Ptuju Katja Zupanič. Prireditev so skupno organizirali Mestna občina Ptuj in Združenje borcev za vrednote NOB v sodelovanju z Območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo, Društvom generalmajster Ptuj, Policijskim veteranskim društvom Sever Maribor in klubom brigadirjem MDA Ptuj. Slovesnosti ob 10. uri ob 11. sledil še pohod po poteh upora in prostovoljnega dela v počastitev 36. obletnice delovanja kluba brigadirjev Ptuj. Gre za 17. tradicionalni pohod na Kicar. Dan upora proti okupatorju smo časi poznali samo kot dan osvobodilne fronte ali dan OF. Na ta dan leta 1941 je bila v Ljubljani ustanovljena protiimperialistična fronta, ki se je po nemškem napadu na Sovjetsko zvezo 22. junija 1941 preimenovala v Osvobodilno fronto slovenskega naroda.
OF je bila sicer ustanovljena dan prej, 26. aprila 1941, v hiši književnika Josipa Vidmarja, kjer so se sestali predstavniki nekaj političnih strank in kulturnih delavcev. Obračun med ekipama Mercatorja Tenzorja in Naklega Peka je bil bolj izenačen, kot kaže končni rezultat 43 proti 35. Prvih 20 minut so se ekipi izmenjevali v vodstvu, medtem ko so v zadnjih trenutkih prvega polčasa Ptujčanke pobegnile na plus 3. V nadaljevanju so se Tržičanke ponovno približale, a so korak držale le do 37. minute, ko so naše igralke bolj čvrsto stopile skupaj in so bolje zaigrale v brambi in napadu. Tako so se odlepile na varno razdaljo in so na koncu zmagale z 8 zadetki prednosti. Skupno so gledalci na tekmi videli kar 78 zadetkov, kar priča, da je bila igra obeh ekip v napadu dobra, medtem ko sta igre v obrambi zares šepali. Verjetno to pomeni dvakrat slaba obramba. Mislim, da je naša ekipa mlada, neizkušena, predvsem v obrambi, moram reči, da v napadu se nekako izide, v obrambi pa še se iščemo, nismo vajeni igrati skupaj, tako da to je odraz rezultata. Res nismo bile zadovoljne, ne z igro v obrambi, to je bilo obupno. Napad je bil boljši, ampak to zaradi tega, ker so one tako slabo v obrambo igrale. V sezoni 2012-2013 je ptujska ženska ekipa v prvi slovenski ligi zelo nihala v svojih rezultatih in predvsem igrah. Če potegnem neko črto na koncu sezone, moram reči, da ta ni bila neka ravna. Moram reči, da smo kar... Je kar vijugasta, so bili vzponi in padci. Recimo sezono smo začeli neverjetno dobro, sploh nismo pričakovali, recimo tekma z Velenjem. Potem par padcev, recimo Logatec doma in v gosteh, recimo zdaj na koncu pa spet pridobljene tekme v Piranu, potem zdaj tukaj Naklo, tako da moram reči, da je bilo kar razborljiva sezona. No. Ženski rokometni klub Mercator Tenzor je bil dolgo časa v coni izpada. V zadnjem obdobju so se serijo pozitivnih rezultatov pomaknile proti sredini prvenstvene lestvice. V bistvu se spomnim na enega pogovora na začetku sezone. Mislim, da sem takrat rekla nekje na sredino lestvice. V bistvu tu zdaj nekje sedmo mesto, ok. Glede na to, kakva mlada ekipa smo, moram reči, da sem zadovoljna. Prav mladost je glavni adut ptujske ženske rokometne vrste, ki ima v osnovi velik potencial, a za ponovni preboj med najboljše ekipe v Sloveniji bo potrebno še nekaj let trdega dela. Za organizacijo tako torkovega kresovanja in prireditve kot športnega dne ob 1. maju so letos ponovno poskrbeli Zveza svobodnih sindikatov Slovenije, območna organizacija Spodnje Podravje, Klub ptujskih študentov Ptuj, Rodarsko društvo Ranca Ptuj, Zavod za šport Ptuj in Mestna občina Ptuj. Dan, ki je že tradicionalno namenjen kresovanju, se je pričel s pustom kajakov in kanujev po reki Dravi, nadaljeval s skokom padalcev Aerokluba Ptuj, osrednje proslavo ob 1. maju, prazniku dela, in zaključil s edinstvenim kresom na vodi. Letos so za zabave in praznovanja željne obiskovalce s plesnimi ritmi skrbele kar 3 glasbene skupine. Tretja izmena, Take Off in KPŠ Trubači. Občutki obiskovalcev na prireditvi ob prazniku dela, nekoč najlepšem prazniku za vsakega delavca, pa so bili naslednji. Slovenije prej nekdo je bil prvi maja bil delovski praznik. I resno je bil praznik, ki so ga ljudi komi pričakovali radi druženja, radi pohodov, radi vsega. Des pa to meni se zdi, da je praznik tuga, neki veliki govorcov, ki samo neke navijaju, a od toga ne bo dnes jutri nič. Zabite. I djelo je sad kup za dnara. Materializam je v dari tak dauč, da je 70% ljudi spravi na prag krevčine. I kaj se je zdaj desilo? Zdaj imamo 2 svoje ljudi, imamo, srednjega svoja nimamo, potrošnja je takva kakva je. I to ti, kaj nimaju, nema ih, kaj maju, ne prihaju na takva prireditva, maju na drugi mjesta prireditva veća. Tak, toliko bi toga bilo. Ja, delo bi naj bila ustavna pravica vsakega človeka. Ne? Vidimo pa, da dan danes veliko mladih, pa tudi že starejših brez dela. Tako da praznujemo, ampak z težkim srcem nekateri. Da bi imeli vsi dovolj dela in tudi plačanega dela. To je moje mnenje. Zdaj pa situacija pa je drugačna, ne? Tako da upajmo na boljše, s tem, da moramo vsi sodelovati oziroma vsi odgovorno.
ravnati v tej smeri. Na 28. redni seji mestnega sveta mestne občine Ptuj je bila izpostavljena točka predlog sklepa o soglasju k sklenitvi aneksa številka 6 gradbeni pogodbi za dominikanski samostan kongresno-kulturna dvorana. Ta je bila razdeljena na podtočko A, ki je zajemala podražitev zaradi nepredvidenega dodatnega dela, in podtočko B, ki je zajemala poplačilo stroškov nastalih pri izvajalcu zaradi podaljšanja roka. Svetniki in svetnice so kljub mnogim zadržkom podprli zahtevo A, po kateri izvajalec Štravak zahteva dodatnih skoraj 194 000 evrov zaradi sprememb projekta med gradnjo, medtem ko so zahtevo B v višini dodatnih 322 000 evrov zaradi podaljšanja roka izgradnje večinoma zavrnili. Predlagamo, da se pridobi pravno mnenje in pa tudi, da strokovne službe in tisti, ki vodijo investicijo, vodijo predvsem dogovor z izvajalcem, da najdejo neko sporazumno rešitev, ker mislim, da se to v okviru celotnega projekta da dogovarjati, ker je namreč znesek 300 000 izredno velik, glede na to, da je razlog samo zavlačevanje v rokih. Prejšnji postavljen rok za dokončanje izgradnje dominikanskega samostana je bil 17. maj, a je ta zaradi različnih del prestavljen na konec meseca maja. Dobrih 14 dni izvajalci pravijo, da potrebujejo, da bi zadevo dokončali. Torej v prvem tednu 6. meseca bi dela morala biti dokončana, potem je pa potrebno pridobiti še vsa ustrezna, torej dovoljenja. Pred otvoritvijo torej mestna občina mora imeti uporabno dovoljenje. To uporabno dovoljenje pa želimo dobiti do 22. torej do praznika, ker bi na dan praznika naredili svečano otvoritev. S tem se bo zaključila prva faza obnove dominikanskega samostana, te pa bo sledila vsaj še ena. Kulturno življenje na Rogoznici so ponovno obudili okrog leta 1997. Najprej smo ustanovili moški pevski zbor. Potem je sledila likovna sekcija. Nekako za 2-3 leta so potem začeli delovati stari prijatelji, ljudski pevci in godci in skicarja. In zadnje se je ustanovila še folklorna skupina kulturnega društva Rogoznica. In za vse te sekcije je seveda ta prostor postal premajhen. Težave s pomankanjem prostora so se začele pojavljati tudi pri organizaciji srečanj starejših občanov in otroških prireditev v veselem decembru. Takrat mora četrtna skupnosti najemati primerne dvorane v okolici in najem tudi plačati. Ideja se seveda že vleče cirka 10 let, odkar smo se začeli pogovarjati, da se rekonstruira ta dvorana tega našega doma na Rogoznici, ki so ga nekoč z prostovoljnim delom zgradili. Seveda zdaj je last mestne občine Ptuj. Na javnem razpisu je bil izbran izvajalec GP Projekting iz Ptuja, ki je za izvedbo vseh del podal ponudbo v višini okoli 508 000 evrov. Za čim boljši izkoristek objekta bodo na severovzhodni strani dozidali stopnišče s sanitarijami, dvorana pa je predvidena v mansardi in v prvem nadstropju in bo dvovišinska. V pritličju se bodo uredili prostori za društva, sejna soba, priročna kuhinja in sanitarije. Vsi se veselimo te večje dvorane, ki si jo vsekakor tukaj na Rogoznici zaslužimo. Drugo leto praznuje Moški pevski zbor 15. obletnico delovanja. In seveda v ta namen bo verjetno tudi otvoritev te dvorane in takrat bomo pripravili en taki jubilejni koncert. Na vzhodni strani stavbe bodo dozidali nov vhod s stopniščem in dvigalom. Ta bo poleg asfaltiranega dovoza omogočal neoviran vstop invalidov. Stanko Hanžalič je v lanskem letu ob svojem vinogradu dokupil še enega v dobri veri, da bo pridelal kakšno kapljico vina več. Kljub temu, da je poznal zgodbe, da so v teh krajih nekoč kopali premog, si še v najhujših sanjah ni predstavljal, da bo komaj kupljena posest izginila v globine. Danes, ko stoji ob delu vinograda, ki ga bo zaradi nevarnosti odstranil kar sam, se še vedno uživo spominja dogodkov v začetku meseca, 8. aprila. Se je začelo 8. aprila, ko se je pojavila ena majhna razpoka, nekje na dolžini krog 4-5 metrov. Ko sem to opazil, sem mislil, dobro, to bomo sanirali z lastnimi močmi. Smo že izbrali izvajalca, da pogledamo to, kaj je za narediti, da bi lahko zopet strojno obdelovali vinograd. Ko smo se drugi dan približali, enake razpoke je dejansko bilo že več kot 2 metra v globino.
pol zvečer že 4, na dolžino je pokalo in drugi dan je že bilo okrog 7-8 metrov, pol na 17 metrov, največji vdor je bil tam sreda na četrtek, ko je dejansko se vdrlo okrog 5-6 tisoč kubikov zemlje v globino okrog 22 metrov. Skupaj je v nekdanje rove rudnika izginilo že okrog 10 tisoč kubičnih metrov zemlje. Ja, mene bolj skrbi, mi smo vikendaši, mi imamo vikende gore, nas toliko ne skrbi, ampak greba sem bolj, dosti je tu vikend v stanovanjskih hiš, ker živijo cele familije in vidim, da se pravzaprav poseda celi vinograd tudi v drugo smer, mimo moje meje. Po dostopnih podatkih in pričevanju starejših ljudi smo izvedeli, da so na tem območju nekoč obstajali okrajni premogovniki, Sodenci, Vičanci in Podgorci, zato so že v času med obema vojnama razni podjetniki tukaj kopali premog. Poslovanje je bilo sicer slabo in so rudnike hitro zaprli tudi zaradi močnih plinov, ki so zahtevali nekaj življenj. Že pogled na čudovito pokrajino in zgodba o rudnikih, ki so tukaj nekoč bili, pa daj idejo o izrabi obojega v turistične namene. Koledar športnih dogodkov, ki jih bo letos organiziralo Brodarsko društvo Ranca Ptuj, je bil predstavljen na novinarski konferenci. Ta seznam je zelo obsežen in je razdeljen na dva dela. V prvem delu najdemo tekmovanja, ki se bodo dogajala na vodi. Ta bodo maraton v kajak sprintu, tour match race v jadranju in skoki v wake parku. Največje tekmovanje bo v začetku septembra, ko bo na umetnem jezeru reke Drave državno prvenstvo v kajak sprintu. V veslanju bomo seveda že petič organizirali zaporedoma petič organizirali državno prvenstvo v kajak sprintu, kjer seveda pričakujemo najboljše skifiste na mirnih vodah iz Slovenije, to pa pomeni tudi našega Tilena. Standardno se nam tudi to poletje obeta rancarija. V sklopu občinskega praznika bomo organizirali že, bom rekel, 20-letno tradicijo rancarije, pomeni 21. rancarija bo letos. Na Kopnem bo v mesecu juniju turnir v nogometu na Mivki, medtem ko bo v juliju manjši turnir v odbojki na Mivki. Ne bo ravno Beachmaster, ampak bo pa rekreativni turnir v odbojki na Mivki za celotno Slovenijo, challenge turnir v odbojki na Mivki in to pomeni, da bo tudi pestro ob samem Ptujskem morju, se pravi tudi na tem igrišču na Mivki, ki ga imamo ob Ptujskem jezeru. To so tekmovalni poudarki letošnje sezone, ki jih bo organiziralo Brodarsko društvo Ranca Ptuj. Sam prostor, ki je poimenovan Ptujsko morje, pa nudi tudi veliko možnosti za rekreativne športnike, se lahko med drugim veslajo, jadrajo, smučajo na vodi, tečejo in igrajo odbojko na Mivki.